Kaj je za vas bolj pomembno? Da je avto lep zunaj ali znotraj? Jaz vedno pravim, da se z avti vozimo in smo zato večino časa tukaj le noter in je v bistvu notranjost bolj pomembna od zunanjosti. Mislim, kaj, ga bom parkiral pred blok ali pa pred hišo, pa vzel stol in ga šel ven občudovati. Mislim, lahko tudi, ampak večino časa se bom z njim vozil, zato se mi zdi prijetna notranjost veliko bolj pomembna. Mazde že dolgo slovijo kot avti, ki so zelo dobro izdelani znotraj, imajo prijetne materiale, obenem tudi dobro izgledajo. Sploh šestica je bila vedno v vrhu svojega razreda na tem področju, nova pa se mi zdi, da je naredila še en velik korak naprej. Tako lepe notranjosti v tem cenovnem rangu že dolgo časa nisem videl, tudi barvna kombinacija je krasna in v bistvu vsak, ki tole vidi, reče wow. In res je v bistvu, wow, materiali so prijetni na pogled in na otip, odlagalnih mest je veliko, evo tukaj spodaj imam v bistvu eno ogromno, pa potem še en tak predal med sedežama in zelo učinkovita pa priročna stvar je tudi tole odlagalno mesto za polnjenje telefona. V bistvu tukaj spodaj so hladilne reže, skozi katere piha hladen zrak in se potem telefon med polnjenjem sploh nič ne pregreva. Niti ene same napake ne najdem, v bistvu tudi škripane nobena stvar. Res zakon. Seveda, tudi tam le zadaj prostora res veliko, jasno, če pa avto dolg 4,92 m, najdaljša šestica je to do zdaj. Je pa prtljažnik bolj majhen, pravzaprav bolj nizek. Fino je sicer, da se odpira steklo, tudi zato, da je potem natovarjanje lažje. Je pa tukaj le pod rolojem v bistvu samo 336 litrov. Ampak je po drugi strani še en prostor, tukaj le spredaj 72 litrov ima za vse kable in ostalo šaro, da ne rabi potem imati prostora tam le zadaj. Evo, pa smo spet na boljšem. Zdaj pa nekaj, kar bo lastnike drugih Mazd mogoče vrglo s kavča, tiste nove voznike, ki do zdaj še niste vozili Mazde, pa ravno privabilo. Tukaj v bistvu ni zdaj nobenega stikala več, vse skupaj se upravlja preko tega velikega zaslona, kar meni mogoče ni najbolj všeč, so pa poskrbeli za vse mogoče bližnjice, da se potem hitro navadiš in je vse skupaj dovolj enostavno. Malenko se bodo morali potruditi edino še pri prevodih, ker so nekateri precej hecni, sicer je pa vse skupaj jasno in enostavno. Tukaj spodaj imate stalne bližnjice za stvari, ki jih boste zelo pogosto uporabljali, naprimer za prezračevanje, ogrevanje obeh stekel, radio, ogrevanje sedeža in tako naprej. Lahko bi naredili ikone še malenkost večje, da bi bilo potem vse skupaj bolj enostavno, ampak je vseeno precej prijetno. No, to vrstico tukaj le si pa dejansko lahko prilagodite po svojih željah za tiste najbolj pogoste funkcije, ki jih radi uporabljate. V bistvu samo takole podrsate v desno stran, pa se odpre en podmeni. Jaz recimo imam nastavljeno gretje volana kot bližnjico, pa nastavljene vzvratnih ogledal in tako naprej. Ja, tako zdaj stvari delujejo v modernih avtih. Na teh dveh ročicah sta samo še menjalnik, če temu v bistvu sploh lahko rečem, no na levi pa v bistvu smerniki, prižig luči dolgih kratkih in pa enkratno brisanje stekla. Ima pa k sreči saj nekaj gumbov še tukaj le na volanu in tema dvema lahko nastavite posebne bližnjice spet za stvari, ki so vam najbolj pomembne. Ok, za šestico je res velika sprememba to, da je zdaj na voljo samo še v električni različici, pa v bistvu je tudi na voljo samo še kot limuzina. To povem zato, ker so me že spraševali, če pride tudi karavan, o katerem pa zaenkrat ni čist nobenih informacij, pa vem, da bi bil v Evropi zelo priljubljen. Vožnja je v prvi vrsti zelo udobna, čeprav ima pogon na zadnji kolesi, moči ni malo, ta z večjo baterijo, ki ima 80 kWh bruto kapacitete, stisne 180 kW moči oziroma 245 konjev, zato bi se zelo lepo pospešuje, takole z mesta do 100 potrebuje recimo 7,8 sekunde, pa tudi potem pri vožnji po avtocesti je super in največja hitrost je 175 na uro. Čeprav avto tehta malenkost več kot 2 toni, sploh ne deluje težaško ali pa okorno, moram pa poudariti, da je točno ta različica namenjena tistim, ki boste večinoma avto polnili doma, ker potem ne bo ovira, da na hitrih polnilnicah polni z največ 90 kW moči. Kdor potrebuje hitrejše polnjenje, naj raje izbere različico z manjšo baterijo, ker tista se polni hitreje, 165 kW, ko boste šli recimo kam daleč.
Mazda je šestico E zapeljala v novo dobo in to kažejo tudi v bistvu z novim ključem, ki je čisto drugačen. Lahko ga imate v bistvu tudi na telefonu, pa dajete dostop drugim uporabnikom. Skratka, avtomobil je zelo zanimiv in ima kup posrečenih pa manj posrečenih lastnosti, no te pa pokažemo v testu.